Po preobratu zmaga v Velenju, kljub zaostanku v prvem polčasu na koncu lepa zadetka Mešanovića in Boharja za zmago 2:1. Za dvoboj z Rudarjem je Darko Milanič prvič v prvo postavo uvrstil Izraelca Einbroma. Po dolgem času je v prvi enajsterici začel tudi Luka Zahović. In prav Zahović je prvi zapretil že v drugi minuti. Sledil je hiter odgovor domačih, toda strel Merija je sjajno obranil Handanović. V prvem polčasu ni bilo veliko priložnosti, zato pa je napaka privedla do vodstva Rudarja. Handanović je v poskusu izbijanja zgrešil žogo, prvi strelec domačih pa jo je pospravil v mrežo. Do konca polčasa še dva nevarna poskusa domačih, najprej Pišek preko gola, potem pa še poskus Tomaševića z glavo. Po prihodu iz slačilnic je prvi znova poskusil Zahović. Potrditev bolj agresivne in boljše igre v drugem polčasu pa izenačenje v 52. minuti. Po kombinaciji po levi strani je Pihler našel Mešanovića, ta pa imenitno zadev za 1:1. Na prvom mjestu mi je klub, da klub što bolje rezultate bilježi, da smo prvi na tabeli. Naravno, moja statistika, ako može tome pomoći da imamo što bolje rezultate, onda je još bolje. Pet minut kasneje poskus Mileca z levico. V naslednji akciji pa po podaji Einbroma previsoko Zahović. Sledila je dvojna menjava in prav rezervista sta zrežirala popoln preobrat. Tavares je začel akcijo v 82. minuti, Vršič idealno zaposlil Boharja, ki je dokončal delo v svojem slogu. Sigurno pa ni naključje, ker imamo tudi možnost klopi reagirati. To je zelo pomembno. In v tej sezoni vse to fantom ponavljamo in zdaj se že pošteno zavedajo vsi oni tudi, da so menjave včasih ključne in v tej sezoni je to zelo pomembno. Rezultat se do konca več ni spremenil, ostala je le še ena razburljiva situacija, ko je minuto pred koncem rdeči karton zaradi posredovanja nad Vršičem dobil domači branilec Tomašević. Ostalo je pri 2:1 in nadaljevanju serije neporaženosti v domači konkurenci. V začetku novega tedna pa že nov vrhunec, Maribor-Liverpool, torek 20:45.